A ne. O, Slovenija! Balkanci, a ne. Fashion show se bo začel, a si redi, da boš hodila po pisti? Sam, lahko grem. To za Fashion Week. Ful je bilo noro, ful sem bila kot dihati, to kje ja, ful sem lahko da je baby, res. Ful sem oživel, ker ni bilo nobena, ni imela modrčka skor gor, tako da je bilo top, no. A prav gledi si, ali ne? Ne, nisem videl, sam pač strljeli so, ni pač kiva. Se moji tudi strljijo. Vse tvoji so fajn. A zdaj gremo na hrano za stolj pa pijačo. To sem prišla, v bistvu sem, ja. To sem prišla, da pišemo dol. Tak po hrano nika, a ne, kva pa drzga. Ja, Team Slovenija. Okej. Okay. Opa! Vse punce se slikajo. Sama sem si naredila šampun za telo. In sicer tako zmešaš tekočine, zbereš si barvo, jaz sem si vijolčenga naredila, zbereš si von. Pa še seba imeti, jaz to ful upravljam, ko imamo... No, torej ne še jaz tudi naredi tega, ajde. No, pa vejte, ajde. Zdaj delam svoj šampon, ker pa je ful smrdim in nika rekla, da bagam, punim. Mi se bomo pršili izvedanje ponovno, ker se bomo rebrtali, ker je pora nekih recikliranih oblek. Končana Fashion Weeku sva se odpravila še raziskovati Berlin in prva destinacija, na kaj sva šla pogledati, je spomin na holokost, te spomeniki so v bistvu to, te kvadratne kocke, ogromne, v bistvu kar nek labirint. Kocke, ja. Ja, kaj so pa ploščadi? Ja, kocke niso, kocke so enake. Tako da ja, greva malo vsi pogledati, kaj je, kaj okoli še. Pred berlinskim zidom, ki je včasih ločeval vzhodno pa zahodno Nemčijo. Prvo so bili vmes samo policaji, potem so pa zgradili zid, ki je bil dolg 150 km. Teda, tu je še ostanek. Kaj so zdaj najdla neka? Nek burger place, ful dobro zdaj. O, to noro zgleda, pa še domač so tukaj še liči dobila. Pokaj še tvoj burger. Jesus Christ, a? A sa prav zbrala? Ja, mislim da. Ovo liči na te. Se pravi, moči ice sesami. To je ice cream. Pa green tea ice cream. Si prebrala, dobro, a? Ja. Okej, okay. Dobro no, tek, pa... tako kak bolj gumi ostava. Ja, ampak noter je pa sladoled. Ja, dobro. To bude čuden, to bom pol dobro. Je da prva. Brulet. Je, noter je. Oh, hodo bom. Čakom čakam, da še moje probam. Ja, boš kaj komentiram. A ja, noro. A ja, noro. Ja, mača sladoled. Po eni cesti, ki sploh ni betonirana, vse ruka, vse bo padl, mar živka. Evo, zdaj
šla v Hohe Dune, to je v Rostoku, in greva pogledat, pa pozdraviti od Nike bivšega fanta, kaj tukaj na koncu živi, tako da vam pokažem, kdo je bivši od Nike, ajde. Naučila kakšen trik, kako boš lahko z mano uporabila? Ja, sam ribice držim pokolj. To je ribico. Tam da je. Tole sem pa ješče ljubila tjulne. Sam ležim. Tjulne so si pogledala, ne če je bilo vreden teh 10 evrov tole glih, ker nismo prav nič blizu mogla pridati. Ja, na slikci na 320 evrov tegla. Užas pa ne vem kaj, pa da mu lahko malo zmaseraš, pa tako kakšno pesemco preberaš. Tako da gre zdaj pogledat še tle do konca pomola. Gledava še mogoče malo z dronom, da vidiva kaj še kle okol. Gre pa na eno plažo se kopat, da? Ja. Ja. Malo bolj na izi, na hitro so si pogledala Rostok in posla že pičila še bolj na sever, zdaj sva čist že gor. Na poti sva vmes odkrila nacionalni park Jasmun in so taki bolani klifi, ampak sva čist falila, tudi zdaj sva v enemu drugemu mestecu, ki sva ne veva, kako se imenuje. Jutro pa nov dan, nove dogodivščine. Zdaj te bom pa nabal, ga nekdo. Ne, jazem tada. Ne boš. Včeraj sva igrala in sem zmagal skoraj vse in sem dobil masažo, zajtrk, pa še nek tretjega, kar ne smem povedati pred kamero. Tako da danes še zmeraj sem dobil tiste masaže in zdaj igravo, da če bo zmagala, se iznič masaža, če pa jaz zmagam, dobim pa dvojno masažo. Tako da držte pesti. Povej, kdo je zmagal, Mark. Tipis. Mislim, da obražje pove. Masaža je razveljavljena, zdaj greva za novo masažo. Ja, ni fair, ko bi me mogla že prej. Ja, jaz vas je zmenila. Rekla je, spet bom mogla skuhati večerjo. Ja, mogla sem narezati. Pašteta, kruh, pa sir. Skuhaj. Rekla sem, kaj boš, dragec. A boš parmezan, ali boš sirček zraven paštetke, pa kruhka. Oboje. Pa dej še vode prines, pa dej še to boš prav, pa dej še uno prines, pa tretje, pa četrto. Jaz še rik ti obrizala. Ja, please, no, če se da. Pa nežna bodi. Ne bom prsta razvidu. Oh, yes! And I don't wanna be apart. I just wanna be with you, my love. Oh, oh, oh. Hotla iti pogledati ene klife, sem se šla čist z avtom do dol in ena babica s takimi brki je rekla, no, parki štrase, 250 euro. In pa so rekla, ok, dobro, gre kaj nekam gor parkirati, ful visoko klanc. Tako da ja, me prav zanima, če je bo vredno tega klanca za tole. Kaj na gor ma poganjava, kaj na dol, se ma peleva. Pičimo! Wow. Treba je šparati z energijo, prijatelji moji. Se je Mark poučen ekološko nekaj. Ja, ali treba je biti ekološko zaveščen, tako da no, če čau. Še nisi bolj. Na konc tele šume, da vidijo, kakšni klifi so te čuveni ba je. Šla sem do tega klifa, v bistvu je spodi taka skala velika, ki štrli ven. Na levi strani. Skala, ki štrli ven. Na levi strani so pa prav te tipični klifi. Ful je hudo, ko je tak
pomolček ali whatever. Pravnica. Lep razgled, edin malo piha pa mrzluje. Ja, škoda, da ne morava drona dati gor, kad bi bilo bolano. Ampak dobro, lej, važno, da sva videla. Ja. Evo, zdaj le sva v Štadelnanu. V... kje sva? Čak, da pogleda na tablo. Ne, ne piše. Stralsund. Stral. Zdaj med vožnjo bomo imela pokušino kropkov, malo čokoladne, pa nekaj te ruze. Ok. Malo je suh, ja. A ne? Koliko dava ceno? Šest. Kuku. Boljš? Ja. Ocena? 8,5. Jedla ene bolane, ko sta imeli tako gor cukor pa limono, a ne? Notri pa... Vnotraj pa malino. Berlinski srasni. Ne, ni to berlinski. Berlinski. Posledam. Daj še kaj reči. Berlinski srasni pristavljiv. Ful nama je že dolgo čas. To nobenega ne zanima. Tako da me je ful zabava take simple stvari. Obejme rad, ali se začas narigam te. Jeeeeee! Nenamerno. Nenamerno. Ker prestrašla se samo. Godil se je čudež. Nika je končno prijela za volan. Varno naj upelje,